Dober večer, lep pozdrav. Zopet smo skupaj šestič, tokrat Martina Kojca obdelujemo v učbenik življenja in šesta lekcija, ki sem jo poimenoval Popolni mir in koncentracija. Kot že rečeno, Martin Kojc, katerega imamo tukaj od zadaj, Martin, živjo, ni dajal posameznim lekcijam naslov, jaz zdaj delam to, dajem posameznim lekcijam naslov, da bi potem lažje imeli eno strukturo in sledili tej rdeči nitri Martina Kojca, ki tako lepo, bi rekel, nas vodi iz lekcije v lekcijo in osvajamo ta njegova znanja, modrosti in vedanje Martina Kojca, ki je izjemno. Bil sem v Dubaju, nisem se javljal iz Dubaja, to je zanimivo, imel sem eno željo, ampak je bilo vse tako hitro in vse tako nek tak, bi rekel, energija, ki je tam tekla. Ampak tisto, kar je bilo za me najbolj zanimivo, je to, da je v bistvu sam Dubaj manifestacija in kreacija ljudi, predvsem vladarja Dubaja, Al Maktuma, kralja in pa njegovih šejkov, oziroma ljudi, ki so okrog njega, kaj vse lahko človek skreira, ko v bistvu ima vizijo. In to je Dubaj. Ne? Vem, da marsikomu Dubaj ni všeč ali pa, ne vem, karkoli že, razmišljate o Dubaju, ampak, ko si pogledaš to, kaj je nekdo ustvaril za vizijo v 50-ih letih, je res neverjetno. In to me znova in znova navdišuje. In to nas uči Martin Kojc. Martin Kojc nas uči kreacije, biti kreativen in odkriti to našo božanskost v sebi in to božanskost potem v bistvu zapeljati v kreativno energijo in ustvarjati neverjetne stvari. Jaz vedno, ko se peljem mimo Muzeja prihodnosti, The Future Museum of Dubai, ostrmim in se ne morem načuditi tej čudovitemu arhitekturnemu presežku, oblikovnem in pa arhitekturnem, oziroma karkoli že je. Nisem še bil v njem, ampak ker so karte razprodane za 14 dni naprej. Tako da naslednjič bo treba karto odločiti 14 dni preden se zopet gremo v Dubaj. Skratka, popoln mir in koncentracija, šesto poglavje, gremo kar naprej. Evo, lep pozdrav. Viktor, stanje nič, si komentiral, wow. Ja, gledaj, kaj ne rečem, dogajajo se res kvantni preskoki, živimo v enem čudovitem času, res močnih energij in tisti, ki tem energijem sledimo, in ustvarjamo novo prihodnost za vse nas. Ne? Torej, popoln mir in koncentracija je, bi rekel, šesta lekcija in je tista lekcija, ki nam da orodje, kako pridemo do tega popolnega mira in koncentracije in gremo kar lepo po vrsti. Torej, Martin Kojc, vi morate v okolico in ker se v okolici manifestira prasila, prasilo ljubiti je slepo zaupati, z drugimi besedami, ne več zase, temveč za svojo okolico živeti. Wow! Govorili smo v peti lekciji o ljubezni in zaupanju in seveda zdaj tukaj pač pove Martin Kojc, to je prasila. Se pravi, živeti za prasilo, ne zase, ampak za svojo okolico. To stanje harmonije s svetom se javlja v popolnem miru človeka. Wow, v popolnem miru človeka se to javlja. In nadaljuje. Mir je normalno stanje človeka, pri katerem se morajo njegove želje svobodno izpolnjevati. Tako kot sem že rekel enkrat, ne, teh, bi rekel, modrosti in pa stavkov v učbeniku življenja tako veliko, da bi lahko samo nek stavek vzel in meditiral, ne vem, dneve in dneve, dneve. Kot je recimo ta. Mir je normalno stanje človeka, pri katerem se morajo njegove želje svobodno izpolnjevati. Mir je
pogoj za izpolnjevanje želja, drugače povedano. Ne? Popolni mir pa zahteva popolni molk volje, popolno nesebičnost in radovoljnost. Pri svojih in želja izvirajočih smotrih vztrajati, sedanjost urejevati po najboljših vednosti in vesti v interesu celote in ostati pri tem brezmejno miren, nesebičen in nebrižen, ne da bi hotel nekaj siliti ali določiti, se pravi, prepričan biti, da se bo zaželjeno zgodilo, se pravi, pustiti, da se želja neovirano, da se želje neovirano izpolnejo. Wow! Torej, to je, bi rekel, nekako napotek, kako pridemo do tega, da se naše želje izpolnjujejo. In to je biti pri tem brezmejno miren, nesebičen in nebrižen. Wow. Zdaj pa kako to zadoseči, ne? Oziroma, z drugimi besedami, ne, je hotel Martin povedati, da ne več živeti zase, ampak za druge, ne? Oziroma, temu bi se lahko reklo, ne, evangelsko, kdo svoje življenje izgubi, ga pridobi in kdo ga pridobi, ga izgubi. To je ta stavek in ta skrivnost, da je treba živeti za okolico, ne zase. Tako pove to Martin. Jezus je to povedal na drugačen način, ampak dejansko gre tako. Ta vir, nesebičnost, pardon, ta mir, nesebičnost in nebrižnost za bodočnost mora priti v vašo praktično življenje. Morate se nam navaditi, da bo odslej vse vaše mišljenje in delovanje pod njihovim vplivom. Wow! Torej, ves mir, nesebičnost in nebrižnost moramo, nam mora priti v navado vse naše mišljenje in delovanje pod njihovim vplivom. Wow! Torej, in tukaj zdaj poudari tisto, kar smo slišali v peti lekciji. Ne? Če komu zaupamo, odnosno ga ljubimo, mu služimo, ker smo prepričani, odnosno smo spoznali, da nam bo zaželjeno dal, to stanje se javlja v popolnem miru in v nesebičnosti človeka. Vse naše želje se torej morajo le teda izpolniti, če smo v vseh življenjskih okoliščinah, položajih, popolnoma mirni in nesebični. Sreča in zadovoljstvo človeka je v njegovem miru, nesebičnosti, radovoljnosti, torej v popolni ljubezni do vsega. Mi moramo vse in vsakegar ljubiti brezpogojno. To je, bi rekel, temelj naše kreacije in naše manifestacije. Zdaj pa, kako manifestirati? Torej, vsi tisti, ki ste na Facebooku, ste povabljeni k komentarjem, tisti, ki to poslušate v zamiku tudi, oziroma še enkrat dobrodošli. In tukaj je zdaj tisti del, ko sem na začetku uvodoma dejal, da je praktično. Torej, nas praktično Martin vodi skozi tehnike, kako doseči ta notranji mir, ki je pogoj za izpolnjevanje vseh naših želja. In pravi, da je ključ v vajah za koncentracijo. To se pravi, ključ manifestacije vseh želja je mir, mir pa dosežemo z vajo za koncentracijo. In to je. Torej, postopek, ne, navodilo. In sicer, tisto, kar je pomembno, da najdemo tihi kraj, popolno tišino, celo tiktakanje, pravi Martin Kojc, je lahko oziroma lahko moti. Potem rabimo popolno sproščenost telesa. Ležimo kot mrtvi. Se pravi, čisto, da bi, wow. Ne? Zapremo oči
in se ne menimo več za naše telo, naj leži, kjer leži, se pravi, se čist sprostimo. In v duhu se prestavimo, oziroma gremo na oddaljeni kraj, miren in tihi kraj v naravi. To verjetno poznate iz meditacije, kjer zapremo oči in se zamislimo nek kraj, da oddaljeni, mirni, tihi kraj, ne, v naravi. Poiščite to v svojem spominu in pojdite tja, ne, pravi. In potem nadaljuje. Predstavljati si lahko, ne vem, da ležite recimo na toplem morskem pesku, brez vsake napetosti, ko vas je v nepopisnem ugodju obsevalo sonce, bili ste brez vsakih misli, želja in srečni, in v vas in okrog vas je bilo mirno in tiho. Bili ste popolnoma sami in niste slišali nič drugega kot milo in mirno žuborenje vode. Šš. Šš. Ne bi rekli na morju, ne? Saludos, de Paraguay, Carlos, ¿cómo estás? Muy bien. Saludos a Paraguay también. Evo, imamo tudi zasedbo in mednarodno kolega Carlos iz Paraguaja. In potem nadaljuje, ne? Stopite še, stopite, se pravi, stopimo se, postanemo eno za to naravo, ne? In počasi začnite misliti. In tu je zdaj ključ. Tukaj začnemo počasi misliti. In sicer vse je mirno, globoko mirno, popolnoma mirno. Jaz sem eden v tem brezmejnem miru in brezmejni tišini, vse je popolnoma mirno. In to razmišljamo, to misel ponavljamo. Vse je mirno, globoko mirno. V tem brezmejnem miru in brezmejni tišini vse je popolnoma mirno. Vse je popolnoma tiho. In ko mislimo te besede, nadaljuje Martin Kojc, tako dolgo, da boste to tišino narave docela doživljali. Kar pride zdaj, je stopnja brezmejnega miru in brezmejne tišine. Na vse okrog vas ste pozabili, tudi na tihi mirni kraj, ta tihi mirni kraj mora izginiti. In iz vašega vidnega prostora zavedate se samo še, da je mir in tišina. Se pravi, to je koncentracija miru in tišine, ko si ponavljamo te besede in pridemo, da odmislimo tudi ta kraj. Ker imate zaprte oči, menite, da ste v neskončnem prostoru praznote in tišine. Slišite samo skrivnostno šumenje in brnenje. To je glas tišine, ki vam govori: dostegli ste najvišjo stopnjo miru. In to je tisto, ne, za izpolnjevanje vseh želja potrebujemo to najvišjo stopnjo miru. Najvišjo stopnjo premoga. In ta, nadaljuje Martin Kojc, ta brezmejni mir je normalno stanje človeka. Čuti se neskončno srečnega, ker absolutno ničesar noče. Človeška sreča je v molku volje, v brezmejnem miru, v popolni nesebičnosti. To mi je wow, ne, ker je to ključ tisto, da mi dosežemo izpolnjevanje vseh naših želja, je ta notranji mir v popolnem molku volje in nesebičnosti in neprižnosti. In nadaljuje Martin Kojc. Šele o popolnem molku volje, o brezmejnem miru, brezmejni nesebičnosti in ljubezni do vsega se mora bodočnost človekova avtomatično po želji oblikovati. Wow. Na eni strani nam reče Martin Kojc, da ne smemo imeti želja, po drugi strani pa reče, da se nam bo vse življenje tudi zgodilo. Ne? Ampak to je ta božanski paradoks, kateremu jaz pravim, ne? Da si nekaj želim, ampak si, oziroma da si ne želim in se želim hkrati, ne? In da sem pasivno aktiven. Tako da, ja, to je umetnost in te umetnosti se da naučiti. Zdaj pa,
Seveda, tukaj je pa zdaj ključ tistega, kar je on pravi. Mi bi temu rekli meditacija, ne? Se pravi, mi meditiramo, oziroma imamo besedo za to meditacija. Tukaj pa daje Martin Kojc navodila, kaj naj v tem popolnem stanju miru v bistvu izgovorimo, da bomo celoten proces manifestacije še povečali. Dobro večer, še enkrat lepo zdrav vsem skupaj in povabljeni komentiranju. Evo, Carlos me iz Paragvaja pozdravil, tako da opočkajte ste. Gremo naprej in ta del je zelo pomemben. Jaz predlagam, da si v učbeniku življenja tole, kar bom zdaj prebral, prebirate, prebirate, prebirate in prebirate, dokler to ne boste osvojili na pamet. To je treba osvojiti, mislim, to je treba si zakodirati v možgane, oziroma imeti to meditacijo, te misli Martina Kojca na pamet. Ali pa recimo, da ste tam nekje v tem okviru, kar on pove, ampak idealno je pa od besede do besede. In sicer sem miren, nesebičen in tih. Vse v meni in okoli mene diha brezmejni mir, harmonijo, razbremenitev in tišino. Sem docela miren, sem v brezmejnem miru in brezmejni tišini. V meni in okrog mene vse, kar bo, je že določeno in nihče tega ne more spremeniti. Naj se torej izpolni, kar mi je določeno, sem neskončno miren. Ljubim vse, služim vsemu in nočem od okolja ničesar, absolutno ničesar. Temveč mu zaupam izpolnitev vseh svojih želja, ker vem, da mi samo na ta način vse zaželeno more pripasti kot vračilo, prej ali slej, bodi se od tod ali od tam, zmeraj v pravem času, samo po sebi, zato sem srečen, miren, brez skrbi, zadovoljen in dobre volje. To je mantra Martina Kojca, ki se moramo trikrat na dan ponavljati, on predlaga trikrat na dan. Ko dosežemo seveda to stanje notranjega absolutnega miru in potem izrečemo, preberemo ali pa v bistvu si predstavljamo ta absolutni notranji mir, da ničesar nočemo od okolice in da smo popolnoma nesebični, brezmejni nesebičnosti, brezmejni ljubezni in brezmejnem miru. Ne? Le na tak način se bodo naše vse želje, ki niso želje, pa so želje, tudi uresničile. Ja, mogoče je to malo težko razumeti, ampak pravijo, da vaja dela mojster, če mi delamo vajo, če mojster dela vajo in tole je vaja, ki jo moramo delati, naj bi jo delali več mesecev, trikrat na dan. In nadaljuje. Po slednjih stavkih, se pravi v tej mantri, leži veliko spoznanja resnice o predoločbi našega življenja in pravični izravnavi v svetovju, ki se pri vsaki koncentracijski vaji trdneje zakorenini v naše polje, omrtviči, trdneje zakorenini našo voljo omrtviči, ja, to je pomembno, vas usposobi, da morate v vseh življenjskih položajih zmerom bolj dajati usodi prosto pot, ohraniti svoj mir, nesebično služiti okolici, zaupati in torej krčiti pot avtomatičnemu utelešenju svojih želja. To se pravi več kot jasno povedano, da Martin Kojc z temi vajami nam daje, bi rekel, nam daje preko step by step, ne, po korakih, kako, kaj in na kakšen način moramo narediti, da bi prišli do željenega. Ne. Zdaj pa, važno je, in nadaljuje, da pri vajah ne smemo zaspati, se pravi, pri vajah ne smete zaspati, vse se mora dogajati zavestno, na pamet se naučite stavke, se pravi tole, kar sem prej prebral, lahko jih delate, kolikor hočete, izvajate jih nekaj mesecev, vsaj trikrat na dan, preden zaspite, čez dan in ob
opoldne, ne, in pa seveda zjutraj, tako dolgo, da vam pridejo v narado, tako dolgo začer, da s temi mislimi zaspite. Ja? In se to še bolj zasidra v naše zavesti in zavedanje, in potem je vse skupaj, kar se tiče manifestacije, veliko, veliko lažje. In kot zaključek, pravi Martin Kojc, in občutek miru, nesebičnosti, radovoljnosti in brezbrižnosti, glede bodočnosti oziroma nebrižnosti, se bo v kratkem vtihotapil v vaše vsakdanje življenje in z njim sreča, uspeh, zdravje in blaginja. Torej, imamo orodje, imamo napotke, jasne, zelo strukturirane, kaj moramo delati, da se to vtihotapi v našo zavest in zavedanje. Tanja, lepo zdrav, dober večer. Evo. Torej, to je bila šesta lekcija učbenika življenja. Če bi samo še povzel, da ta tehnika, ki je izjemno močna, in ta mantra Martina Kojca, kaj s tem naredimo, če je dovolj veliko krat prakticiramo več mesecev zapored? Kaj se bo s tem zgodilo? In občutek miru, nesebičnosti, radovoljnosti in brezbrižnosti glede bodočnosti se bo v kratkem vtihotapil v vaše vsakdanje življenje in z njim sreča, uspeh, zdravje in blaginja. Sreča, uspeh, zdravje in blaginja. Kdo si tega ne želi? Srečo, uspeh, zdravje in blaginja. Vse to nam pripada in vse to je tukaj na voljo za nas, če le spoznamo to, kar je res, in res je, da se to dosežemo s popolnim mirom in pa s popolnim molkom naše volje. Evo, to je bila šesta lekcija. Šesta lekcija učbenika življenja Martina Kojca. Tisti, ki to poslušate zdaj na YouTubu za zamikom, ste vabljeni, da na YouTubu komentirate. Tisti, ki to gledate v posnetku na Facebooku, ste vabljeni, da komentirate na Facebooku.